člane gasilskega društva, da se mi pridružil tudi po dobrom. Še prej pa seveda, obljubila sem fantoma, ki se zelo trudita, da bi prodala čim več srečk. A veste, kakšna je glavna nagrada? Trga ne vidim, kje je. Dela počasi z eno skladbo, z malo počasnejšim ritmu, vse začne se počasi, no. Potem pa se razvijem.